Messi Kupic. On je preč. Zdaj se vam povim tudi desetletje. Današnja likovna delavnica za otroke in za mlade v Jakčevem domu poteka v okviru novomeških likovnih dnevov, ki so letos že devetič predstavljeni v Jakčevem domu. Seveda, najprej smo udeležence delavnice popeljali po aktualni razstavi, sem jim dela posameznih avtorjev predstavil, nato pa smo šli v spodnji prostor, v to imenovano likovno delavnico, in danes delamo z barvami za tekstil imamo poslikavo majic. Torej, vsak si je izbral nek svoj motiv, ali malj navezuje na razstavo, ali čisto splošno, in ustvarjamo dol, torej poslikujemo majice, ki jih bodo potem lahko odnesli domov, imeli za spomin na to delavnico in nekako bo vključeno to razpoloženje teh barvitih dvoran tlele v Jakčevem domu na njihovih majicah slikav oziroma. Torej, sigurno namen tega je popularizacija, navdušenje, da se otroci po pravkar končanem šolskem letu malo tudi sprostijo, srečajo. Tudi del zabavnega programa je v tem, nekaj pa seveda prav gotovo, kako približati likovno ustvarjanje, umetnost mladim ljudem. In to je tudi eden od glavnih ciljev takšnih delavnic. Se odložiš za barve, rečeš na dveh rdeča, zelena, modra, taka in drugačna, in potem barva. Če pa najkrat dobiš kar neke barve, pa nimaš ideja, pa prosto se ti nekaj kolomiraš. Tako da, ko boste s čopiča, je predvsej boste, ampak na čopiču bo ostala barva in vi boste to nanašali na majčke. Ne bo se preveč razlivala, ker ni tekoča. Uporabljajo kar vse tri osnovne barve, rumena, modra in rdeča. Glej, kako je sploh ne rabite moje pomočiče. Ne, jaz sploh nisem nič pomočil. S tistim rešil, kot ste. Jaz so to pač krasno rumeno. Zdaj pa še mogoče tole modro najprej. Ne bom nađu.